Silimo se v mladinski dom Malči Beličeve, kjer sta košarkarja Uniona Olimpije plesala balet. Da, prav ste slišali. V okviru dobrodelnega projekta Zmajevo srce sta se ambasadorja projekta Dino Murič in Jaka Brodnik za en dan prelevila v balerini. Z dekleti doma sta zaplesala nekaj korakov, se naučila narediti baletno figo in se celo oblekla v značilno krilo tutu. V skupini samih deklet je bil tudi fan, za katerega je Dino Murič hitro našel razlago, zakaj je prišel na uro baleta. Se jaz sem tudi, veš, to na dvojko hodil, ko so punce hodile po to, pa sem pa jaz nekaj, pa pol nakon se daš nekdo. Igravci Uniona Olimpije sicer enkrat mesečno obiskujejo otroke in jih motivirajo z igranjem košarke. Deliti srečo z nekom je, to tudi nas osrečuje in smo pač veseli, da lahko naredimo ta lepa dela za njih. A tokrat so si dekleta zaželela nekaj bolj dekliškega, tako Dino in Jaki ni ostalo drugega, kot da zaplešeta balet. Je normalno, tukaj one prevladujejo, pač v večini imajo rajši balet kot košarko, kar je za mene nekaj normalnega. In pač, da smo se tudi mi odločili, da gremo pač probati malo zaplesati, se to ni bilo nekih korakov. In nad baletno uro so bile deklice navdušene. Meni je danes najbolj všeč plesanje in druženje tukaj in barvanje. Ko barvamo, to baletko. Tukaj sta prišla Dino pa Jaka. Dino in Jaka sta se sicer v plesu dobro znašla. Štorklja, ali kako se reče. To. Pre glavicima ni delala niti baletna figa. Nekak zve za te ženske lase, kar je umetnost vsazga moškega naresta, ne, tako da na koncu neki smo se stavili skup. Namen obiska pričarati nasmehe na otroške obraze je bil vsekakor dosežen. Dino in Jaka sta deklicam obljubila, da se bosta veselem decembru vrnila in jim pripravila presenečenje. In zdaj v studiju pozdravljam Dina Muriča. Dino, živjo. Živjo. Tale balet ni ravno enostaveno, ne? Pa ni, no. Tale hoja po prstih pa gibčnost nekaj ni glih za nas košarkarje, tako da se mora kar košarke držali. Zmajevo srce je dobrodelni projekt Uniona Olimpije. Pohvalno, motivirate otroke, jih razveseljujete in dajete na svete. Kaj ti osebno pomeni delo z otroki? Tudi ambasador si tega projekta, ne? Ja, res je. Jaz sam in še moj soigralec Jaka Brodnik sva ambasadorja tega projekta, tako da sva nekako poščačena, da lahko pomagava otrokom in dajeva na svete, učiva jih, tako da se nekako oba zavedava, da je to neka odgovornost, to neki pač blagoslov, da si ti lahko igraš košarko in da pač lahko si na tem mestu, da deliš pač te nasvete, jih učiš otroke in tudi mi dva z Jako veva pač in se zavedava tega, da je to naša odgovornost in tudi to z veseljem tudi potem počneva. Si tudi sam kot otrok doživel kaj podobnega? Ma ja, mislim, jaz sem začel košarko igrati pred 13 leti in ko sem bil pač, ko smo mlajši, vsi vemo, ko pride kakšen košarkar, kakšna medijska osebnost prepoznavna, si vsi ta, nas, mi ta mali pač znorimo, hočemo avtogram, hočemo na svet, kaj sprašujemo. Tako da zdaj trenutno zdaj sme ujela v take situacije, da se ne spomnim, ampak če bi se usedla tako ob kakšni kavi ali pa kaj, bi ti lahko z njih povedal kakšno anekdoto, kaj se je zgodila, ko sem bil mlajši. Se vidiš z otroki tudi v prihodnosti? Svojih še nimaš, zagotovo jih boš imel. Ja, kolikor si rekla, ne? Upam, da jih bo imel, nekoč jih bo imel, tako da to je neka izkušnja za naprej. Tudi sam nekako probaš navezati stik, se učiš tudi ti od njih, tako je nekako obojestransko, oni se učijo od mene, jaz se učim od njih, tako da nekoč bom tudi jaz, če bo Bog dal mi otroke in se pravim. Ali pa neko se ne ve, kakšen trener ali pa učitelj ali pa, tako da to je samo ena velika izkušnja za naprej. Res je. Zmajevo srce, kaj se bo kaj dogajalo v decembru, koga vse boste obiskali na kratko? Ja, zdaj smo imeli kar neki akcij, balet pa pol hodimo kakšne treninge, jih učimo. Zdaj pa ta decembru pa kar pester, no, ker vemo, da prihaja ta Božiček pa te prazniki pa Dedek Mraz pa pač te. Imate že prihodnji teden, kaj? Ja, v ponedeljek imamo svetovni dan proti AIDS-u, ponedeljek, tako da tam se bojo pač učili preventivno zaščito pred AIDS-om, tako da mi bomo tam pomagali, se tudi mi pač probali še kaj naučiti več, tako da in uživali, to je pa najbolj pomembno. Najbolj pomembno. Ja. Dino, najlepša hvala za obisk v studiju, veliko uspehov še naprej in ja, da bo še naprej razveseljeval otroke. Hvala tudi tebi.